Sodišče posluje v sodnih stavbah, katerih prostori so prilagojeni izvajanju obravnav ter drugim opravilom v zvezi s sodnimi postopki. Javnosti je namenjen le del sodne stavbe, kjer so razpravne dvorane in pisarne za poslovanje s strankami. V sodni stavbi se izvajajo glavne obravnave in zaslišanja. Stranke pa imajo možnost vpogleda v svoje spise, vložijo lahko vloge, plačajo sodne takse, vpogledajo v javne knjige, zaprosijo za brezplačno pravno pomoč in izvajajo druga opravila. Obiskovalcem dostop do sodniških kabinetov in pisarn sodnega osebja ni dovoljen. Ob prihodu na sodišče je treba najprej opraviti varnostni pregled, ki je podoben pregledu na letališčih. Obiskovalci odložijo torbe, vrhnja oblačila in kovinske predmete, ki gredo skozi rentgen, ter se sprehodijo skozi detektor kovin. Po potrebi jih pravosodni policisti ali varnostniki dodatno pregledajo. Sodne stavbe so pod video nadzorom. Uporaba mobilnih telefonov v sodnih stavbah je omejena. Prav tako znotraj stavbe ni dovoljeno fotografiranje ali snemanje, razen če ima obiskovalec za to posebno dovoljenje. Vabljene stranke morajo imeti s sabo vabilo, preostali obiskovalci pa morajo varnostnemu osebju povedati namen obiska sodišča. Po varnostnem pregledu stranko usmerimo proti želenemu prostoru. Glavne obravnave na sodiščih potekajo v razpravnih dvoranah. Če je teh več, so številčene. Na vabilu za glavno obravnavo ali zaslišanje je navedena tudi številka razpravne dvorane. Na hodnikih sodne stavbe udeleženci počakajo na začetek obravnave. V razpravno dvorano vstopijo šele, ko jih pokličejo. Na obravnavo je treba priti pravočasno, saj sicer lahko za stranke nastanejo resne posledice. Nekatere dvorane so velike in sprejmejo veliko ljudi, večina dvoran po slovenskih sodiščih pa je manjših. Za sodniškim pultom sedijo sodnik, ki vodi obravnavo, in zapisnikar, v nekaterih postopkih pa tudi sodniki porotniki. Ob sodniškem pultu na levi in desni strani sedijo stranke postopka s svojimi pooblaščenci oziroma zagovorniki. Pred sodniškim pultom je stojalo z mikrofonom, kjer udeleženci podajo svoje izjave in odgovarjajo na vprašanja. Praviloma so glavne obravnave javne, zato je del dvorane namenjen osebam, ki želijo spremljati obravnavo kot javnost. Tja se usedejo tudi priče, izvedenci in tolmači ter drugi udeleženci postopka. Zaslišanja posebej ranljivih udeležencev, na primer otrok, se lahko opravijo v posebnih sobah za zaslišanje, ki so bolj prijazne od razpravnih dvoran. V nekaterih postopkih je možno udeležence zaslišati tudi na daljavo prek videokonference. Sodišča vodijo tudi zemljiško knjigo in sodni register, ki sta javni knjigi in običajno poslujeta v posebnih pisarnah. Za različna opravila v zvezi s sodnimi postopki se uporabljajo še številni drugi prostori. Vložišče je pisarna, v kateri stranke oddajo vloge in drugo dokumentacijo v zvezi s sodnimi postopki. Služba za brezplačno pravno pomoč strankam nudi podporo pri uveljavljanju pravice do brezplačne pravne pomoči. V vpisniku se vodijo sodni spisi. Tukaj lahko stranke v času uradnih ur dobijo informacije o konkretni zadevi, vpogledajo v spis in naročijo kopije spisa. Običajno so vpisniki ločeni po oddelkih glede na pravna področja. V glavi sodnega pisanja, ki ga stranka prejme, je v desnem kotu opravilna številka. Iz nje izhaja informacija o vpisniku, kjer se vodi zadeva. Na blagajni lahko stranka z gotovino ali plačilno kartico plača sodne takse, priče pa urejajo povračilo stroškov postopkov. Nevabljene stranke naj za obisk javnih knjig in drugih javnih prostorov sodišča na spletu preverijo uradne ure. Priporočljivo je tudi, da se za obisk predhodno najavijo. Udeleženci, ki so invalidi ali osebe s posebnimi potrebami, imajo pravico do enakopravnega sodelovanja v sodnih postopkih. Vse sodne stavbe še niso popolnoma prilagojene za poslovanje z invalidi in z osebami s posebnimi potrebami. Osebe, ki želijo uveljavljati pravico do enakopravnega sodelovanja v postopku, morajo to čim prej sporočiti sodišču, saj bo sodišče poslovanje v posamezni zadevi prilagodilo njihovim potrebam. Za več informacij obiščite spletno stran nasodišču.si.
Vsebine animacij ne predstavljajo pravnega nasveta ali stališča sodstva in nimajo pravnih posledic, temveč so le informativne narave.